Rudar Velenje v sklopu nekega nogometnega razvoja skuša vsako leto dodati neke nove, bom rekel, dejavnosti, ki omogočajo igralcem napredek. Ena izmed teh je, da letos jim omogočamo tudi individualne treninge, kjer je v bistvu cilj nekak specializacija glede na igralni položaj, glede na sposobnosti igralca, glede na slabosti. Se pravi, skušamo nekako vse skupaj povezati in nekako pomagati na individualni bazi, da oni skušajo popraviti te neke napake, izboljšati dobre stvari in seveda pač glede na položaj razvijati sposobnosti, za katere strokovni svet pač meni, da jih igralec na določenem položaju potrebuje. Zdaj sami treningi potekajo že nekje od oktobra v sodelovanju s ŠCV-jem, omogočajo tem igralcem, da imajo nek upravičen izostanek pri pouku, seveda, če so tu. Mi jim skušamo tukaj nuditi vse in od neke, bom rekel, kondicijske priprave do tehnične, do taktične. Na tem položaju jim različni trenerji pač pomagamo na različnih področjih. Danes smo se zbrali ob 7. uri zjutraj in smo pričeli trening dodatni. Na treningu smo delali tehniko, branilci, bočni smo vadili centre, napadalci, vingeri so pa zaključovali na gol. Za individualne treninge zjutraj smo se odločili v bistvu sami. To je pač naša dobra volja, pa trenerjeva dobra volja. Vsi se potrudimo, se preostanemo, pridemo prej v klub in naredimo skupaj za tehniko, reakcije, hitrost in tako dalje. Igralci sledijo tudi določenim programom, se pravi od neke bazične priprave do na koncu zelo specializiranega programa. Tudi sami igralci so deležni, bom rekel, neke psihološke priprave, se pravi, jim skušamo pomagati tudi na tem področju, ker je seveda to tudi izredno pomembno. Verjamem, da na konec koncev vsaka malenko, vsak trening pomaga pri njihovemu razvoju, pomaga jim dojemati neke koncepte, neka pravila, neke, bom rekel, kar principe. Tudi sami pač izkoriščamo ta čas predvsem k učenju, ker ni samo dovolj, da on izvaja neke vaje, ampak ga je cilj pač izobraževati prvič kot športnika, kot človeka, na konc koncu pa tudi rečemo kot bodočega predstavnika profesionalnega športa. Iz teh treningov dodatnih imamo veliko koristi, to se pozna potem tudi na tekmah, na treningih, hitrejši si, bolj spreten žogo, tako da ti veliko pripomore na tekmi sploh, da naredimo višek, smo boljši potem in še druge koristi. Ja, treningi so mi všeč, ker se tudi mi potrudimo, dobimo dodatno motivacijo in napredujemo hitreje kot ostali. Pač se že vidi na napredek, glede na to, kako trdno delamo in pač imamo vsak teden dva dodatna treninga. Srečno, Rudar! Srečno, Rudar!